Poštovane glavne glavniče i knjižnici, srednjo šolo vremno opinovanje iz Ajdovščine se dobrojeno pogosto in se se vzgaja in uči mlade, ki bodo ti jutri nosilci razvoja te skupnosti. No, oblike današnja okrogla miza pa pravzaprav dosedanje oblike sodelovanja odnaša čisto novo posebno vsebino. Srednja šola je namreč med tistimi, ki za svoje cilje, ki si dodatno postavlja, izkoristi tudi vire Evropske unije. In o tem bo pravzaprav govor nocoj. To je pravzaprav pristop s poslanstvom, kajti na ta način šola dodaja tudi pedagoško vrednost, tako šoli sami kot inštituciji, profesorskemu zboru in seveda tudi dijakom. Pozdravljam udeležence okrogle mize, ki so se tule že zbrali. Udeležence iz srednje šole Veno Piron, ravnatelja Andreja Rutorja. Posebna dobrodošljica velja županu občine Ajdovščina Tadeju Beočaninu, ki s prisotnostjo daje še posebno težo temu dogodku. In seveda pozdravljam tudi vse vas, ki ste se odzvali. Želim vam prijeten in tudi radoveden večer. Besedo predajam Meliti Majec-Lemut, ki bo na nocojšnjem večerku bil izpravljena. Hvala. Najlepša hvala. Prvi je Mihajl Pičelj in sicer si bomo najprej pogledali promocijski video te kampanje. To je tudi tvoja zgodba. Je zgodba vseh nas, ki Slovenije diramo nove poti. Z EU sredstvi ustvarjamo presežke ter si skupaj prizadevamo za boljši danes in jutri. Odkrij, kako to zgodbo pišeš z nami in zakaj je vsak EU projekt tudi tvoj projekt. Tako, ja, lahko prižgemo luči ponovno. Tako, lepo pozdravljeni v tem majskem večeru na javni okrogli mizi Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Na dogodku, ki se odvija v okviru kampanje EU projekt Moj projekt. Gre za kar 40 dogodkov v 20 krajih po celi Sloveniji, koordiniranih strani službe vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Veseli in ponosni smo, da smo del omenjene kampanje. Ker smo v šoli v zadnjih letih izkoristili številne priložnosti, ki jih omogoča sofinanciranje iz evropskih virov, želimo z današnjo okroglo mizo javnosti prikazati pomen načrtovanja in vključevanja evropskih virov v koncept delovanja javnega zavoda. Prepričani smo namreč, da je priložnosti, ki jih omogočajo evropski viri, veliko, premalo pa se jih izkoristi. Zato med nami toplo pozdravljam udeležence okrogle mize, ki nam bodo natančneje opisali projekte naše šole, ki so financirani iz teh virov. Osredotočili se bomo predvsem na pedagoško vrednost in ugodnosti, ki jih posamezni projekti prinašajo, obenem pa bomo nakazali naša pričakovanja za delo prihodnje, saj se nameravamo takih priložnosti še posluževati. Tako da lep dober večer kolegom in kolegicam, Staši Benko, Matej Ceket Odar, Karmen Lemut, ravnatelju Andreju Rutarju in županu gospodu Tadeju Beočaninu. Svojo udeležbo je napovedal tudi predstavnik Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, a se je žal v zadnjem trenutku opravičil. So nam pa zato iz sektorja za razvoj kadrov v šolstvu poslali obsežno, vsebinsko bogato in spodbudno pismo, v katerem so evalvirali projekte, o katerih bomo danes govorili. Nekatera njihova opažanja in spodbude bomo med samimi predstavitvami tudi slišali. Tako, predlagam, da kar pričnemo. Staša, profesorica angleščine in francoščine, naša najmlajša kolegica. Svojo profesionalno pot si začela kot mlada učiteljica in sicer preko projekta Prva zaposlitev na področju vzgoje in izobraževanja. Bila si ena izmed 6 mladih učiteljev, pa se vidimo na zgore, ki ste šli skozi to usposabljanje na naši šoli, ker imamo trenutno še 2 mlada učitelja, ki se tudi pripravljata na strokovni izpit. Staša, povej nam, kdo je pravzaprav mladi učitelj, katerim kriterijem mora ustrezati, da se na omenjeni projekt sploh lahko prijavi. Dober večer. Najprej to je bilo naše profesionalno fotografiranje. Bilo
učiteljem po vsej Sloveniji to, da kot prvo še ne izpolnjujemo, še takrat nismo izpolnjevali pogojev za pristop k strokovnemu izpitu. Se pravi, da še nismo dosegli tiste kvote ur v razredu, ki bi nam to omogočale. In pa starost, in sicer je starostna meja 29 oziroma 30 let, še nedopolnjenih 30 let. To so prav te formalne zahteve, potem pa seveda pač pedagoška izobrazba na področju šolstva. Tako. In mladi učitelj se spopada s kakšnimi nalogami, kakšne so njegove zadolžitve? Zadolžitve, pravzaprav mladi učitelj gre tako kot učitelj v razred, ima pa to srečo, da ga spremlja ponavadi še učitelj, ki mu je mentor, se pravi nek izkušen učitelj, vsak mu je dodeljen svoj mentor, ki ga pravzaprav ves čas spremlja, skupaj načrtuje ta ure, se tudi potem v razredu dopolnjuje ta do neke mere, in sodeluje ta ves čas tega delovanja mladega učitelja, se pravi celotnih 15 mesecev. In se v samem procesu skrivajo tudi kakšne pasti, imeti mentorja, ves čas mu slediti, a lahko mladi učitelj pokaže svoje značilnosti. Zdaj jaz lahko govorim za svoj primer, v mojem primeru sem imela to srečo, da pač me je mentorca oziroma si me mentorca spodbujala, da tudi svoje izrazim, da tudi sebi prilagodim te ure. Mislim, da po večini smo imeli vsi to srečo. Mogoče bi kot edino ne propast, ker pač se to naprej ve, izpostavila to, da se ta, ko se ta projekt konča, se tudi se konča tudi delovno mesto, se konča vsa ta podpora in pač včasih potem ne s tem tudi ni več mesto tega mladega učitelja na šoli. Dodana vrednost pouku, ko sta v razredu dva profesorja, kje jo ti vidiš? Ja, to bi najbolje povedali dijaki, ne? Ali je tu prednost, ali je tu slabost, za njih mislim, da je tudi velika prednost. Pridejo, uvedajo se neke novosti, profesorja se dopolnjujeta, si razdelita naloge, vsak stvar gleda svoje perspektive, tako da mislim, da je to velika prednost. No. Primarna naloga mladega učitelja je, da se uči in črpa čim več pedagoške vrednosti. Kaj pa misliš o starejših, bolj izkušenih kolegih? Ali znajo črpati in unovčiti ideje in zagnanost, ki jih v zbornico prinašajo mladi učitelji? Ja, vsekakor, če pogledamo večinsko, mislim, da je mladi učitelj v zbornici dobrodošel. Zdaj, mogoče nekateri samo opazujejo te novosti oziroma te nove ideje, ki si jih omenila. Nekateri tudi po tem sodelovanju izrazijo željo po sodelovanju z mladim učiteljem in tukaj so pač potem se razvijajo raznorazni projekti in dogodki in nadaljna sodelovanja iz takih pobud. Hvala. Mateja, profesorica slovenščine, bila si tudi ena izmed mentoric mladim učiteljem. Kako si se znašla v tej vlogi in pri kakšnimi nalogami, izzivi si se z njimi spopadala? Dobro večer. Ja, znašla sem se pač tako, da je ravnatelj poklical v sebi in predlagal, da bi bila mentorica mladim učiteljem. Vlogo sem seveda sprejela in upam, da je tudi z vso odgovornostjo opravila. Gre za en drugačen vidik pedagoškega dela, kjer si pravzaprav pedagoški delavec v razredu uči dijakom in obenem tudi mentor mlademu učitelju.
Popolnoma drugačna je praksa, recimo, ko pridejo študenti ali recimo diplomirani učitelji opravljati recimo neke nastope za potrebe strokovnega izpita, kot pa če imaš celo leto pri sebi mladega učitelja, kjer je potrebno dosti več načrtnega dela, planiranja, usklajevanja, komunikacije. Še posebej recimo, ker so pogledi no, na učni proces v določeni meri drugačni. Drugače pa mislim, da je, oziroma vsekakor je to dobrodošlo, izredno naporno, moram reči, no, vendar pa, tako da vsako leto je težko biti dober mentor ob vsem delu, je pa vsekakor to priložnost, ko lahko učitelj previri svoje metode, svoje delo, ga poglobi, nadgradi, se sprašuje, ima kritičnega prijatelja, tako rekoč, ne, v razredu. In mislim, da se ta razlika, no, mladi pa stari izkušeni učitelj malo zabriše, če je delo prav naravnano, da dijaki sicer lahko sprva, ne, še vedno je ta učni proces na tak način naravnan, da smo mi na eni strani, dijaki pa na drugi, ne, da čeprav pogosto je učitelj v sodobnem času tudi samo mentor, ne, usmerjevalec, ampak še vedno se mi zdi, da je ta ločnica še kar prisotna in velika. Tako da se mogoče v začetku ta mladi učitelj zdi kot zaveznik dijakom, ne, in da včasih mogoče tudi tako sprašuje, potem pa vidijo, da ima enako vlogo, no, tako da mogoče se mi zdi to tista bistvena razlika. Če primerjaš sebe pred tolikimi leti z mladim učiteljem, verjetno ti ni bila ponujena roka v pomoč, kot je bila tem mladim učiteljem. Ne, ampak mislim pa, da so enako postavljeni pred izzive, prav tako tudi oni. Pravzaprav se mi zdi, da prav bistvene razlike ni, mislim, gotovo je dodana vrednost, ne. Da lahko na tak način spremljajo pouk in pridobivajo prakso, ker na fakulteti kljub vsemu je poudarek na teoretičnem znanju, tako kot je bil v naših časih. Sicer pa se mi zdi, da prav tu prav bistvene razlike ni. Ne? Zdaj, učitelj, začetnik potrebuje veliko lastnih izkušenj, napak in uspehov. Ne? Starejšega prekaljenega kolega, ki mu svetuje, ne, in mu pove, kje naj se ustavi, kje naj gre naprej, ne, in veliko veselja do dela. Hvala. Naj predstavitev projekta zaključim še z besedami iz skrbnice projekta Prva zaposlitev na področju vzgoje in izobraževanja. Takole je zapisala. Srednja šola Aveno Pilon Ajdovščina se je v projektu izkazala kot pomemben partner ministrstva, saj je s prijavami na več razpisih izkazala veliko zainteresiranost za vključitev projekt in sodelovanje, ter na ta način osmim začetnikom omogočila zaposlitev in kvalitetno usposabljanje za delo strokovnega delavca na področju vzgoje in izobraževanja, jim omogočila nadaljno zaposlitev in boljšo konkurenčnost na trgu dela. Tako na današnji večer pa nadaljujemo s predstavitvijo projekta Popestrimo šolo. Saša, tvoja poklicna pot se nadaljuje zaposlitvijo multiplikatorke na projektu Popestrimo šolo. Kako se je to pravzaprav zgodilo? Kdo je multiplikator in kaj se počne? Kako se je to pravzaprav zgodilo? To bi vam najbolj znal povedati ravnatelj. Jaz si predstavljam, da je ga doletel še en razred tam na mizo in je videl v tem odlično priložnost in se je odločil, da pač naša šola gre v prijavo na ta razpis. Potem pa pač te zadeve poteka po ustaljenem postopku, napiše se projekt, razpiše se projektno delovno mesto na zavodu za zaposlovanje, potem se kandidati prijavijo, jaz sem se seveda tudi prijavila
in pač potem že kmalo nekaj meseca zatem začela novim, s tem delom, na tem delovnem mestu. Kdo je multiplikator? Multiplikator je oseba, ki pravzaprav multiplicira neke veščine, ki si jih je nabral tekom svojega izobraževanja in nadaljnjega delovanja. Deluje pa na zelo širokem področju in ponavadi in prav v tem je velika posebnost tega delovnega mesta in celotnega projekta, ko pestrimo šolo, je to, da v bistvu gre za dosedaj neobstoječe delovno mesto in je potem takem na ramenih oziroma v rokah multiplikatorja da, in šole seveda, ker se to poteka na osnovi potreb šole in dijakov, je na nas, da razvijamo dejavnosti in neko inovativno učno okolje. S koliko birokracije se soočeš? Birokracije je pač, mislim, da toliko kot pri vsakem projektu, mesečno dajemo poročila na vsako pol letje oddamo malo drugačno poročilo, tudi v računovodstvu imajo precej papirjev s pač številkami in financami. Potem je pa tu še letno poročilo, ki pa sopada s koledarskim letom. Tako da nekaj dela je, ampak se s tem zelo kar uspešno poročamo, recimo, ker še mesec malo zamudimo. V kolikšni miri pridejo do izraza osebnostne lastnosti in že usvojene veščine posameznika zaposlenega kot multiplikatorja? Koliko staše? Zelo veliko, ja. Pravzaprav zdaj je pravkar poteklo eno leto, odkar smo začeli s projektom in vsak mesec bolj ugotavljam, koliko se pravzaprav tukaj prekrivajo moji lastni interesi in pa to, kar počnemo oziroma si želim početi z dijaki. Tako da tukaj pravzaprav, kar sem prej počela v svojem prostem času prostovoljno, se zdaj tukaj poskušam prenesti na dijake. Imam priložnost, da se tudi izobražujem, da to znanje delim tudi s sodelavci, ki mislim, da so tega veseli. In tako da ja, je zelo veliko mene. Hvala. Na tem mestu bom besedo predala še fantoma, Feliksu in Marku, zvestima udeležencema podjetniškega krožka, ki tudi deluje v okviru tega projekta. Nam boste najprej opisala. Video. Ja. Je video? Je. Smo uspeli. Aha. So. Kar? Na kliper. Je spodaj pluščica. Ja, tako. So še mali koraki. Vrače, to je podjetniški krožek, ki je interesna dejavnost, ki poteka v okviru šole pod okriljem ustvarjalnika. Torej, precej zanimiv, saj nas naša mentorica usmirja in seveda tudi zabava. To je tudi krožek, pri katerem se učimo marketinški zvijač in tudi razvijamo posameznikovo sposobnost komuniciranja skupaj. Pravili smo tudi nekaj slik, na katerih je razvidna naša... Ja, eno nazaj, ki je... Nekaj slik, kjer je razvidna naša produktivnost in inovativnost, ki je bila seveda pogojena s trudom. Če pogledamo sliko v zgornjem levem kotu, to, kaj smo se udeležili novoletna božičnega sejma, vendar na žalost smo premalo analizirali trg in
malo pričakovanih obiskovalcev in sem vendar nič hudega, ker se iz napak tudi učimo. Torej, največja slika pa je bil izziv, ki smo ga prejeli kot lekcijo premagovanja strahu. Torej, v 30 minutah smo morali iti do gasilske postaje in prositi, če nas lahko pripeljajo pred šolo oziroma pred srednjo šolo z njihovim gasilskim avtomobilom. Seveda smo bili uspešni. In še na ta spodnji sliki. Tam vidimo lahko, kako kreativno razmišljamo in se ne držimo samo učilnice, gremo tudi na različne lokacije, kar spodbuja naše mišljenje. In tukaj se tudi udeležujemo tebih dogodkov, ki jih prireja ustvarjalnik, temu se reče Startup Weekend. In tukaj se lahko mladi podjetniki udeležujejo in se tudi zbirajo v skupine in lahko razvijajo svoje idejo in zraven tega se lahko še pozabavajo. To je, na tej sliki je prikazan Marshmallow Challenge, ki smo ga izvajali med poukom v prvem B in prvem A. Mi prosim gospod Staš, da bi malo bolj detaljno opisala ta dogodek. Ja, ker sem pravzaprav, jaz bila mnenja, da je potrebno tudi to sliko vključiti v predstavitev, čeprav se ne tiče neposredno podjetništva oziroma našega krožka, se mi pa zdi odličen prikaz, kako smo združili, pravzaprav je bil to pouk angleščine, aktivnost je potekala v angleščini, ampak v takih na temo podjetnosti, oziroma je bil tukaj en tak preizkus podjetnosti in sicer smo s 20 spageti in metrom lepilnega traku in metrom nitke in eno penico, enim marshmallowom dokazali, kako pomembno je pravzaprav prototipiranje in testiranje. Takrat pa niste niti še vedni, da gre tukaj za podjetnost in podjetništvo. Torej, na tej sliki nas je prišel obiskat dizajner Chris, ki aktivno razvija svoj izum oziroma izum, pri katerem sodeluje. In seveda nam je pa pomagal razvijati to naš logo in pa seveda tudi predstavitev za ravnatelja, ki bo potekla v naslednjem mesecu. Fanta, zakaj podjetniški krožek, bodoča podjetnika? Mislim, da gre za potencijal, ki ga lahko kasneje uporabimo v nadaljem življenju. Ne more biti kot dejanski direktor nekega podjetja, ampak